HPV ali humani virus papiloma so virusi, ki povzročajo okužbo, s katero se srečujejo tako moški kot ženske. Viruse imamo lahko na koži ali sluznici in zelo pogosto sploh ne vemo, da smo okuženi. Okužba se lahko kaže z različnimi znaki, kot so predrakave spremembe materničnega vratu ali genitalne bradavice. V Sloveniji že 5 let potekajo cepljenja proti okužbi s HPV. Govorili smo z doktorico Veroniko Učakar, specialistko javnega zdravja na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, ki nam je razložila, da pri veliki večini žensk taka okužba spontano mine. Le v 10% se na materničnem vratu lahko razvije dolgotrajna okužba. Te ženske imajo pa potem večjo možnost, da pri njih lahko nastanejo tako predrakave spremembe, kot pa tudi rak materničnega vratu. Cepljenje izvajajo šolski zdravniki, delno tudi v okviru sistematskih pregledov, ki potekajo v 6. razredu osnovne šole. V Sloveniji se s programom cepljenja proti humanim virusom papiloma začel v šolskem letu 2009-2010. Takrat smo pa začeli s programom cepljenja za deklice, ki obiskujejo 6. razred osnovne šole. To se je začelo kot brezplačno cepljenje in kot neobvezno cepljenje. Sam program poteka pa tako, da so starši na prvem roditeljskem sestanku v novem šolskem letu obveščeni, da imajo deklice pač pravico do tega cepljenja, prejmejo tudi material, zloženko, za kaj gre. Starši morajo podpisati izjavo o privolitvi za neobvezno cepljenje njihove deklice. Cepljenje se izvaja na stroške obveznega zdravstvenega zavarovanja. V Sloveniji je mogoče tudi samoplačniško cepljenje, ki se izvaja pri nekaterih izbranih zdravnikih. Starši se lahko odločijo za cepljenje tudi kasneje. V 8. razredu osnovne šole lahko ponovno uveljavljajo pravico do cepljenja, kasneje pa ne več in so samoplačniki. Zelo pomembno pa je, da je oseba cepljena pred začetkom spolnih stikov, zaradi tega, ker so pač raziskave pokazale, da cepljenje ne zdravi že obstoječih okužb, ampak je cepljenje učinkovito samo, če je oseba cepljena, preden je bila izpostavljena virusom HPV. Vseh virusov HPV naj bi bilo okrog 200. Med njimi jih 40 povzroča okužbo genitalnega predela oziroma spolno prenosljivo okužbo. Trenutno sta v Sloveniji na voljo 2 cepivi, dvovalentno in 4-valentno. Slednje naj bi zdravilo okužbe z virusom, ki naj bi bil v 90% upleten v nastanek genitalnih bradavic. Ko pride novo cepivo na tržišče, je včasih zelo težko napovedati, kako dolgo trajna bo ta zaščita. Ampak po raziskavah, ki so trenutno na voljo za eno in za drugo cepivo, ki sta pač trenutno tudi pri nas na voljo, se kaže, da je ta zaščita zelo dolgotrajna, govori se že tam okrog 10 let. Kot vsa druga zdravila, tudi cepiva proti HPV seveda lahko povzročajo neželene učinke. Vendar podatki kažejo, da so ti neželeni učinki večinoma v veliki večini blagi in prehodni. Najbolj pogosto se pojavljajo lokalne reakcije v smislu otekline, bolečine, rdečine, potem pojavlja se lahko tudi povišana telesna temperatura, slabost, glavobol. Na Inštitutu za varovanje zdravja pravijo, da so resni neželeni učinki izjemno redki. V javnosti so se namreč v času, odkar je cepivo na voljo, pojavljale številne zgodbe, ki so vznemirile splošno javnost. Vsi dogodki so bili zabeleženi in preučeni strani Evropske agencije za cepiva, ki skrbi za varnost cepiv in zdravil in tudi poda oceno, ali so cepiva varna. In do sedaj so bili še vsi njihovi izsledki oziroma njihova poročila
govorijo še zmeraj v smeri, da so v bistvu ta cepiva varna in da niso zaznali nobenih posebnosti glede varnosti teh cepiv. V Sloveniji se ocenjuje, da je cepljenih približno 50% žensk. Programi cepljenja proti tem okužbam potekajo v številnih državah po Evropi in pa tudi v ZDA. Tako se nekako ocenjuje, da ne bi bilo do sedaj cepljenih več kot 100 milijonov ljudi s temi cepivi. In podatki oziroma izkušnje iz teh programov so zelo dobre in tudi podatki kažejo, da so ta cepiva varna.